Kdo bi si mislil, da bomo dočekali, da bo cesta na sedlo prevala. Takole so tole si Italijani zamislili. No pa tudi žičen to so naredili. Tovorno za enkrat. Pelje. Prestreljenik, pa stoječa žičnica. Danes je pa krmica idealna, bomo pa tole lopo pustili za drugač. Dalj naprej. Pa na B postajo, pa nazaj. Super! Evo, tokrat je tudi tale graben kar povhen, tako da bomo direkt na cesto prišli. Je pa že malo gnilo, ampak nič ne pomaga. Tole pa smo zaključili na cesti. Polška kotlina. Tole smo pa na plaž. Odlično. Krokarjev je pa velik. Če ni mogoče tle spodaj kakšen smučar pozabljen ali kaj taka. Malo se treba še potruditi pa bo. Zdaj pa tamle dol, sedlo prevala, pa bomo zašpilili klobaso. Zjutraj naredili. Prestreljniško okno, pa prestreljenik.
Takole, še zadnje dejanje po smučišču navzdol. Eni malo hitrejši, eni pa malo bolj počasni.